Dragi gledalci, drage gledalke, pozdravljeni. Spet se vidimo na naši oddaji Popotniškega stepa. Tako da danes je že tretja oddaja naše serije, ki poteka tako kot vedno, vsaka 2 tedna, v četrtek. Danes je pa na meniju nova tematika, potovanje v času korone. Z vami sem kot vedno moderator Tir Nikič, prav tako prostovoljni novinar pri združenju, ki organizira ta dogodek. Torej, za tiste, ki še ne veste, to je Popotniško združenje Slovenija. Torej, nevladna, neprofitna mladinska organizacija, ki je vključena v še večjo mrežo Hosteling International. Poleg povezovanja hostlov po naši lepi Sloveniji je naša glavna naloga tudi spodbujanje in razvijanje tako mladinskega kot tudi trajnostnega turizma. Ne smem pa pozabiti omeniti, da na naši spletni strani mesečno izhaja spletna revija z naslovom Globetrotter, v kateri lahko odkrivate popotniške utrinke naših novinarjev, pa najdete tudi 1001 svet za lažje in barviteje odkrivanja sveta. Tako kot vedno, današnji dogodek poteka v sodelovanju s partnersko organizacijo Mladi Maribor. Z nami pa sta tudi že nova gosta, torej popotniški par Simona in Jure Čuček, ki sta tudi prostovoljca pri popotniškem združenju in živita v Avstriji. Tako da, Simona in Jure, pozdravljena, kako sta, kakšno je stanje pri vama? Zdravo. V redu. Danes super, ker imamo praznik v Avstriji, predvsem doma. Ja, danes pa še. Lepo. Kakšne so pa razmere glede virusa pri vas? Zaprti, odprti, kak je? Zaenkrat gre na boljše. Gre na boljše, zaenkrat smo še sicer bolj zaprti kot Slovenija. Ampak naslednji veliki korak je naslednji teden. Naslednji veliki korak je naslednjo sredo, ko se tudi pri nas odpirajo restauracije. Hoteli. Tako da čakamo na sredo. Bolj bo še boljše. Ja, no super, da se bližajo ti časi, da bo kriza, lahko rečemo, za nami, čeprav je to tak, ne smemo prehitro govoriti, ne? Simona in Jure sta danes z nami, da bosta z nami razpravljala o obliki potovanj v teh časih in katere spremembe čakajo na nas, mlade raziskovalce, kot tudi turistične ponudnike, ne? Preden pa bomo predam besedo, pozivam gledalce, da se aktivno sodelujejo pri diskusiji, pač da svobodno postavljate vprašanja in komentarje, tako da poskušali bomo odgovoriti na vsa. Če bomo kaj pa izpustili, pa se vam iskreno opravičujemo že vnaprej. Tako da, Simona in Jure, zdaj pa lahko začnete. Ja, torej, zadnje leto oziroma od marca 2020 naprej, mislim, da se lahko vsi strinjamo, da potovanja niso to, kar so bila predtem. Vsi smo verjetno morali odpovedati kakšno potovanje, smo ostali doma zaradi česa, pač zaradi vsega tega, vse pandemije in vsega, moramo vseeno malo bolj zdaj razmisliti o tem, kam iti, kako se pripraviti na pot in pa morda tudi razmisliti o drugih oblikah turizma, kot naprimer trajnostni turizem bi morda bil ena taka dobra popotnica za naprej, ne samo zaradi pandemije, ampak zaradi vsega učinka množičnega turizma, ki ga ima ta leta na svet in okolje in nasplošno na naš planet. Ker konec koncev lani, dobro marca še ne, ampak potem aprila, maja smo videli, kaj se zgodi z naravo, ko se svet malo ustavi, ko smo ljudje malo bolj za sebe. No. Ko dobi malo pauze. Ne? Ja. Ampak sicer lani na začetku, ko se vse začelo, za naj je bilo mogoče malo drugače, ker pač
najprej ni to prizadelo, da ne moramo potovati, ker mi nismo mogli domov k družini. Tako da nismo še tako hrepenelo po samem potovanju, ampak zdaj se bo v ozadju en video predvajal, kjer se mogoče malo vidi, kako je to najno leto vseeno izgledalo in so se držala bolj okolice, kako bi rekel, ne? Se pravi Avstrije, Hrvaške, Italije. Slovenija pa ne tako dolgo, nažalost, zaradi tega, ker ko so se v Sloveniji uvedli turistični boni, mi nisva dobila, kar je sicer prav, zaradi tega, ker nisva davčna rezidenta in potem so cene res tako poskočile, da smo enostavno reči šla drugam, k sosedom, se pravi na jug ali pa na zahod in smo tako še vseeno mislim, da dobro izkoristila to leto. Potem pa lahko poudarjava to, da sva pa potem vseeno po zimi bila vesela, da sva pa bila v Avstriji, ker je Avstrija vseeno obdržala odprta vsa smučišča skozi celo zimo. Tako da sva ironično ravno v letošnji zimi uspela nabrati največ smučarskih dni do zdaj, ker ponavadi sva po zimi vedno nekam pobegnila na toplo vmes, pa potem to takoj gre 1, 2, 3 vikendi. Zdaj pa nekam drugam nisi mogel iti, ko pa smučati, pa sva pač shodila smučati. Tako da pač iz tega vidika je nama ta korona zelo pripomogla k eni zelo dobri smučarski sezoni in pa tudi to, da je Avstrija obdržala vsa smučišča odprta. Na minus smo se res bolj, tako nenapisano pravilo smo imela, ne, da nismo šla nikamor, odkode nismo mogli priti 12 ur s avtom domov. Ja. Zaradi tega, ker nismo si mogla privoščiti neke karantene, pa to zaradi službe. In tudi nismo upala potem izkoriščati, ker Slovenija ima druge države na zelenem seznamu kot Avstrija, se pravi teoretično bi, ker so Slovenca lahko šla nekam, pa potem v Avstrijo prišla pa rekla, jaz smo v Sloveniji, ampak tega se mi nismo posluževala. Leto piknikov. Leto piknikov, zato ker je bilo vsega zaprto, sva, mislim, da se zelo dobro naučila pakirati košaro z hrano, postala sva iznajdljiva z raznimi stvarmi, ki jih drugače nikoli nisva zraven vzela, zdaj pa. In pa, ne vem, ne samo, da sva raziskovala tukaj v Avstriji, ne vem, smučišča, ampak smo potem tudi, kot se na videu vidi, dosti sva hodila v hribe, dosti sva hodila po jezerih, ki jih ima Avstrija res na pretek. Tako da lahko tudi rečem, da sva v lanskem letu oziroma zdaj v zadnjem tekočem letu videla več Avstrije kot v najnem celem življenju prej. Mogoče to rečemo, da je ena izmed redkih dobrih strani te pač pandemije, pa to malo smo bila prisiljena v raziskovanje res bolj bližne okolice, tu okoli Graca, ker Slovenci zelo slabo poznamo, ne, avstrijsko, štajersko. Mi to vemo, ok, Grac je, pa Starsberg, pa Božični sejem, pa mogoče do Šladmega, to pa je to, ne. Ampak je res, ko se vidi tu v radiju, tak 2-3 ur vožnje iz Graca je ogromno slapov, jezer, smučišč, pohodniških poti. Res, pač je taka zelo raznolika, edino, kaj manjka Avstrije, pa morje. Zato pa še vedno moramo na katerega pa moram priznati, da jaz predvsem nestrpno čakam, ker uradno še vedno nimava dostopa do morja, zato ker v Slovenijo se zdaj lahko samo vračamo kot izjema, ker hodiva na obisk k ožjim družinskim članom, ki pa živijo v Mariboru in okolici, tako da če naj potem iz kakršnega koli razloga ostavijo na Primorskem, nimava dobenega razloga, zakaj bi bila tam. Tako da hrepeniva po morju zelo. Čim prej. Ja, ko bo možnosti dopuščala, upam, da se vidimo tekaj na slovenski obali, ne? Jaz sem tudi na morje, na študij, ki se je odpiralo, tako da, ja. Jaz imam pa eno vprašanje za vaju, torej, vi da sta zdaj večinoma si bolj ogledovala Avstrijo, torej, kako dolgo pa je potekalo vajno najdaljše potovanje v teh časih? Kako dolgo je, koliko dni je to? V bistvu je najdaljše potovanje bilo avgusta, ko sva bila 30 dni. Skoraj 30 dni na Hrvaškem. Klasika. Hrvaška je vedno tako dostopna, pa si misliš, to pač greš, ko ne veš, kam bi šel, ne? Zdaj smo pa rešla lepo od severa proti jugu, čisto dol do Dubrovnika. Ja, začela sva pri Šibeniku, potem sva celo obalo dol prevozila do Dubrovnika, vmes sva skočila od otokov, smo mislim, da samo skočila na Lastovo, pa
Korčovo, ne? Ostale smo potem na žalost mogla izpustiti, ker ko sva se nameravala vračati, sva še nameravala iti na vrače na Hvar, ampak takrat je pa Avstrija dala ven tisto njihovo, njihova taka, bom rekla, kar bedna izjava je bila, virus v Avstrijo prihaja z avtom. S čimer so hoteli povedati, da vsi dopustni smo bili na Balkanu, da mi virus pripeljamo z avtom v Avstrijo. No, potem so se vseeno hitreje vrnila, kot so nameravala, to so potem malo obžalovala, zato so po 4 dneh ali 5 dneh doma se obrnila in šla nazaj na Hrvaško in so šla potem na otok Krk in so še potem bila na Krku 1 teden in so enostavno preden so šla domov, so dala testirati in so legalno nazaj prišla v Avstrijo. Ja. Super. Ko sta bila v teh... Bomo prekinjal. Ja, očitno imamo tehnične težave. A ste nazaj? Smo nazaj? No, mislim, se bojo vprašati, ko sta bila na Hrvaškem, ko sta si ogledovala te stara mestna jedra, ki so poleti zelo polna ljudi, je bilo verjetno zanimivo videti vsa prazna, če so bila prazna, večinoma Dubrovnik ali kaj podobnega? Odvisno kdaj. Imamo spet težave, mislimo. To nisem zrad videl. Smo spet skupaj? Ja. No, mogoče je to zaradi videa. Ja, tudi naprej, za enem Dubrovniku, pa to se je videlo, da tu si bojo mogli nekaj zmisliti. Ne? Tako je bilo prej, res tista velika gneča, to nekako ni vzdržno, ne? Tudi v Benetkah, tako vidite na posnetkih. Ne? Lani je bilo res, mi smo bila konec junija, je bilo tako prazno, ne? In treba se zavedati, ti ljudje živijo tam od turizma in zdaj kaj reči, tako zdaj pa turizma ne bomo več imeli, to ne gre, ne? In upam, da bojo našli neko srednjo mejo, ker v tistem intro je bil tu en posnetek, ne, Benetke leta 2017, pa lani. To ni bilo primerjave. Ni bilo primerjave, ne. Niti približno. To smo res lani doživela tako zelo romantično izkušnjo, moram reči. Mož me je celo peljal na gondolo, na vožnjo z gondolo. Med drugim tudi zaradi tega, ker so bile vožnje z gondolo znižane zaradi manj turistov. Ja, res je, ker drugače pa, ne vem, jaz nikoli nisem tam užival, ampak lani pa je res mi je pa jasno, da dolgoročno tak ne more biti, ne? Zato ker tam je toliko ljudi odvisno tega, da pač neki prihodek more priti, ampak ja. Tu bi jo rad prekinil, tu sem videl, da ste bila na Skywalku v Biokovo, slučajno, pri Makarski. Ja. Mi smo tudi mislili, ko sem bil doli, ampak že zjutraj je bila taka gužva, da bi naj čakali 6 ur, tako da verjamem. Je zanimivo, verjetno, ne? Midva smo bila na parkirišču ob 6, mislim, da ob 6. Ja. Pa smo že mogla malo čakati in ko smo šla nazaj dol v Bosni, pa je že bila res vrsta, ne vem kako dolgo. Tako da to je tudi zdaj za letos poleti, to bo en velik boom. Jaz upam, da si bojo nekaj sicer izmislili, ne vem, nekaj avtobusa ali nekaj, ker tako je to bilo lani. Nekaj za cesto, ne vem, nama se zdaj cesta ni tako grozna zdela, ker smo tudi že hujše ceste videla, ampak verjamem, da pa je tista cesta komu precej nevarna pa neprijetna, ker je res ozka, na strani je kamnita, ni ograj, ne vem, nekaj na njih bralcev nam je potem napisalo, super pa fajn, hvala za priporočilo, ampak škoda, da nista opozorila, da je tako slaba cesta. Tako v normalni sezoni v ta reč kar zanimiva, ne? Tu je treba neko dolgoročno rešitev najti. Jaz upam, da ali bojo cesto popravili ali pa res bojo imeli enostavno šatle gor, ja, da te oni vozijo. Ja, lahko bi tudi na spletu najavili, kako so čakalne dobe, pa to ne, da se prej orientiraš in planiraš tudi. No? Ja. Tu imamo zdaj 2 komentarja, celo vajnih prijateljev, ne? Tako da, ja, lahko je vidite spodaj. Ja, Lili, bila sva tako na slapovih Krke in na Plitvičkih, tako da z veseljem ti kaj povem, imaš pa primerjalni vlog obeh na enem blogu in pa obeh tudi najdeš članke na blogu. Tako da, če te kaj zanima, lahko tudi tam kaj napišeš. Pa če se zdaj mogoče ravno video navežemo, ne? Pač to je vseeno bilo ne poleti, tukaj je neki social distancing bil nemogoč. In zato, če se res vse ponovno odpre,
tudi v Benetkah, tam, ko vseeno so bili ti vapori, tudi se pravi avtobuse, oziroma te ladje, ko so kot avtobuse, vseeno se napolni, ne. In tu druge ni, ne, tu pač gužva bo in tako da. Ja, bo treba malo nekaj se izmisliti. So si izmislili so cepivo, bo maska, tako da bomo videli, kako bo to letos učinkovalo. Ja. Ja, kaj pa mislite, da bo tudi uvedeno tisto, da s cepivom, da je to kot pogoj, da lahko prečkaš pol mejo? Mislim, Avstrija je že... Avstrija je že to sprejela in v Avstriji od srede velja, da če si cepljen ali če si prebolel, lahko greš v restauracijo brez testa, če pa tega zelenega pasa, tukaj se to imenuje grüner pas, potem pač mora se vsakih 48 ur testirati. Ja, oni so to že kar rekli, da bojo uvedli pred Evropsko unijo, tako da. Ja. To bojo oni duhci, to bojo res naredili. Avstrijci bodo, ja. Tako da, to je pač realnost, ki se bo treba... Iz nekega razloga so Avstrijci ekstremno previdni. Že lani so bili tako previdni, da ne vem, kako dolgo nismo mogla iti domov. Zdaj letos pa spet za tem odpiranjem, ko so že februarja napovedali, da bodo začeli nekaj odpirati, pa smo zdaj maja, torej 3 mesece pozneje, pa še vedno smo na istem kot februarja. Ja. Zanimivo, to je, mi smo tudi mislili, da bomo zaprti malo manj časa, ne kot smo zdaj. Ali pa potem potovalna primerjava med Slovenijo in Avstrijo, mogoče tudi zanimiva. Seveda so tudi midva v teh vseh popotniških forumih in v teh skupinah. In pač vedno berem, kako Slovenci, pa bomo potovali na Kanarske, pa bomo leteli tja pa to. Tukaj v Avstriji lahko o tem samo sanjamo, ker pri nas ni mogoče se vrniti z testom, pri nas je obvezna karantena. Ne glede na to, kje si bil, kako dolgo si bil, če ima 7 testov, tukaj je obvezna karantena. Izjema je, mislim, da 5 držav. Od teh 5 držav so 3 države, Avstralija, Novo Zelandija, pa Singapur. Pa Vatikan. Čakaj, to so tuje. Te 3 države so pa države, ki ne sprejemajo turistov. Potem je na zeleni listi Vatikan, kamor tako ne moremo, brez da gre v Italijo. In pa Islandija. Islandija pa potem tudi, koliko sem prebrala, ali si prebolel in imaš potrdilo, ali si cepljen, ali pa greš v obvezno karanteno. Odkodarkoli drugod, ko pa prideš nazaj v Avstrijo, pa je obvezna vsaj 5-dnevna karantena, po 5 dneh pa se potem lahko testiraš. Tako da nismo mogla na Maldive, pa nič. Tukaj pa se zdaj tudi pojavila prvo vprašanje. Torej, Jaša zanima, ali ste morda tudi kaj delala nadaljavo iz tujine? Midva v bistvu oba delava skozi nadaljavo. Ja. Jaz sem letos začela več delati nadaljavo, jaz še vedno imam svojo normalno službo, v katero hodim vsak dan. Zaradi tega je tudi bila karantena za naj nemogoča, ker jaz žal moram od ponedeljka do petka biti na določenem mestu. Tako da, če pa bi potem midva oba imela online službe, pa na ta 5-dnevna karantena, odkrito povedano, ne bi motila, ampak v tem primeru tudi ne bi živela v Avstriji. Ja, potem ne bilo več tukaj. Ja, to je pa prej glede, ko ste omenjala tudi letalo, pa mislite, da se bo letalski promet tudi tako razvil zdaj, da je bil prej, oziroma da se bi pomagal, da v Avstriji vredno ne, oziroma... So že nekaj napovedi, da bi nekako na količino prometa, pa to bi nekaj leta 2023, ni zdaj že več kot leto dni nismo bila na letalo, kar je za... kar grozno, ne? Ampak enostavno je, ker smo v Avstriji s toliko komplikacijami povezano, da potem izgubi potovanje ves čar, se niti nismo s tem obremenjevala. Ampak počasi se bo, ne. Zdaj upam, da bo s tem cepljenjem in s testi in s tem, da bo enostavno potovanje lažja in se bo potem, ker folk čaka na to, ne. Ljudje čakajo, so željni potovanji, koliko hitro bo mogoče, bo ljudje šli. To se vidi v Sloveniji, na primer, da ljudje grejo in vedno bolj bo, počasi bo, ampak po moje bomo pa tudi videli, da ti ni zdaj, če imaš 4 dni časa leteti, na Bali, ne? Na Bali ne moš leteti za 4 dni, ampak rečimo na Sicilijo. Ampak da, mogoče si v malo več časa vzeli, no? Se ni smo tudi, kar vedno kratka časovna okna, kar pridno izkoriščala. Zdaj bomo mogoče malo drugače.
Trenutno ni prišel. Tukaj vidim že grad. Ja. Naprimer, ja, to. No, prosim. Prekinjam, vprašanje se je pojavilo. Torej, Alenko, zanima, kakšne so bile omejitve na avstrijskih smučiščih? To se že prej omenili. No, to pa bo Jure dogovoril, naj smučarski specialist. Video se vidi. Testi niso bili potrebni. Razen sredi februarja so na Tirolskem uvedli, da si mogel imeti vsaj 48-urni test. Ni bilo tako, pri nas je bilo nekaj časa celo vsak dan. Ampak še to na Tirolskem, testa nisi rabo predložiti ob nakupu karte, ampak samo v primeru, da so te kontrolirali na smučišču. Torej, smučišče ni imelo nobene veze z testi. Ker smučarski upravljalec ne moramo preverjati testa in to, ampak dobro. Je pa, maske so bile na vseh vlečnicah obvezne. Na vseh vlečnicah, ki so bile zaprte oziroma ki so imele to havbo spredaj. Tam pa je FFP2 maska. Drugače pa je navaden šal na sidrih, na krovcih pa to pa je navadni šal ali pa navadna maska vladovolj. Drugače pa v gondolah pa to pa FFP2 maska. FFP2, ja. Pa vse gostilne, vse posod, ker si se lahko pogrel, vse je bilo zaprto. Tako da sva na začetku, predvsem januarja, prva 2 tedna februarja, ko je res bilo mrzlo, sva prakticirala to, da sva kupovala poldnevne karte, da sva smučala 3-4, ponavadi 4 ure, potem pa nam je vedno v avtu čakal v termovki topel čaj, ker enostavno preveč te nazeve, vsaj mene. No. Pa še mogoče spet ena dobra stran, toliko sem dal namerno ta manjša smučišča v video, ki jih po moje drugače ne bi nikoli odkrila, ne vem, en Zomer, Alm ali pa Modrijak, Winkel, to bi dva sama, sicer jaz vem, da obstaja pa to, ampak ne najdeš motivacije zdaj, da bi šel na enega takega malega, če pa lahko greš na velikega. Zdaj, če pa veš, da se moraš vse pa so daleč peljati in moraš iti isti dan nazaj domov. Potem smo pa iskala ta majhna in tu se pa vidi, letos je bilo res na progah prazno. Tako da je bil zadnji dan smučanja, je bil 11. april, je bilo največ ljudi in je bil kar šok. Tako da drugo leto, če bo to vse normalno, bo treba kar paziti, zato ker To se zdaj vidi na posnetku. Zraven mene samo ena smučarka. Mislim, res je bilo prazno. Smučišče si imel skoraj za sebe. Ja, tako da se bo drugo leto treba kar navaditi. Čeprav je bil to tudi svoje vrste užitek, ne? Seveda. Ampak to je spet isto, jaz sem vedno to rekel, bittersweet, ne? Fajn je, ampak na ta način smučišče ne more preživeti. In pa tudi vidi, katere destinacije pa preživijo, pa smučišča, se pravi tiste, ki so blizu ljudem, ne? Tu je na primer iz Klipic Trla ali pa tam prej je bil Vajneven, ne? Tam se vidi, ljudje blizu živijo in so hitro tam. Tisto je bilo polno, ne. Kaj pa se je treba malo dlje nekam peljati ali pa nekaj, naprimer, to je z Reiteralma, ta velika smučišča pa niso bila v celoti odprta, zato ker se jim ne splača, ne. In jaz gledam pa z tega stališča, zdaj mi je tudi jasno, da mogoče nekaj časa nekih investicij ne bo, ne. Sicer ta velika imajo, po moje, neke finančne rezerve pa to, ampak ostali pa ne vem, no. Upam, da bojo vseeno še vztrajali pa da bojo investirali naprej. Ja, upajmo, da se bodo pobrali tudi, ja. Pojavilo se bo tudi eno vprašanje spet, tako da Dušana zanima, torej, ko sta potovala po Avstriji, sta obiskala tudi Vorarlberg. Vorarlberg je tako daleč. Ja, odkrito povedano, imela sva namen. Ja. Mislim, da pred zaprtem jeseni. Ja. Ker sva si res zadala, zdaj, če toliko hodiva po Avstriji, bova res obiskala vse zvezne dežele. Ampak zgodilo se je, Vorarlberg nam je ušel. Tako da nameravava, upava, da bo kmalu Švica pristala na zelenem seznamu avstrijskem, ker si želiva iti obiskati kolegico, tudi sorodno blogerko v Švico. In kaj je na poti v Švico? Vorarlberg, torej pred slovensko predarska. Za dnevne izlete. Za dnevne izlete je vsekakor predaleč. Ja, mislim, da jih 6-7 ur rabiš, da priješ. Velosmer, ja. Tako da je na seznamu, upam, da letos. No, te bom pa povedal, ker drugo vprašanje se je pojavilo spet, tako da Barbaro pa zanima, kam bi se preselila, če ne bi živela v Avstriji? Barbara mislim, da me dobro pozna, ne? In zdaj čaka, in zdaj misli, verjetno, če bomo govorila to, kar se ona želi. Kje bi živela?
Ja, ona si želi, da bova rekla na Baliju, ampak ne. Na Bali mi rada hodila na dopust, ne bi pa živela tam. Če bi lahko kje živela, bi verjetno živela, jaz bi rekla, da na Tajskem. Ja, ampak ne zavedno, ne? Kot smo pa vedno rekla, jaz sem se rekel, Avstralija, Kanada, ti dve državi sta res za dolgo, da živiš dlje, ne, kako bi rekel. Ne? Ja. Na Tajsko že za kako leto, pa to pa se vrneš, Avstralija, Kanada, Nizozemska. Morda pa ti bi bilo fajn, ampak ja, take države, ko sva potovala, tudi ko sva bila na najni poti okrog sveta, vseeno nisva bila en dan, 2 dni, 3 dni v eni državi, ampak sva tudi malo bolj doživela katero državo in sva potem res rekla, Kanada nama je bila vedno fajn, Avstralija nama je bila zelo všeč, Nizozemsko, kot si rekel, ja. Pa teh velikih mest, Bangkok, Kuala Lumpur, takoj za nekaj časa, brez problema. Manila na Filipinih, definitivno Tokio. Tokio, super, ja. Ampak Tokio je pač cenovno malce dražje, tako da vseeno se mi zdi, da lažje preživiš v teh... Ali pa eno smo še pozabila, Havaj. Ja. Tam so pa res, tudi domačini se dobro zavedajo, kje živijo. Ja. Oni pa reče, we live in paradise. Ker je res. In Jure, kot učitelj geografije, ti si tam rekel, da je kaj to? To je učilnica geografije na prostem. Na tedno lahko rešili marsikaj tam, kak je semester. Jaz sklepam, da ste že bila tam? Ja. Tam sva preživela Božič leta 2015. Mele, kaliki maka. Havajsko, mislim, da. To se pospomni, ker me zanima, da bi še na Havaje, da si... super. Zanimivo, no jaz smo tudi Havaje na bucket listu, kot se vidim. Samo čakam, mogoče pa bom dovolj našparal, ne? Res je daleč. Nama se karta ni potem zdela tako draga, ker je bil to en postanek na najni poti okrog sveta. Ker tja sva prišla iz Los Angelesa, potem pa sva naprej letela v Avstralijo. Tako da, ko se to tako razdeliš, se ti ne zdi tako grozno drago. Če pa moraš tukaj doma leteti tja in nazaj, pa se mi zdi, da je kar zalogaja. Ja. Vprašanje, torej Anja zanima, sta katero potovanje morala verjeti zaradi pandemije? Ja, mislim, da smo vsi v istem čovnu, da smo vsi mogli nekaj odpovedati. Letalske karte so samo ene propadle? Na srečo, zato ker mi dva imava to slabo, oziroma v tem primeru zelo dobro navado, da zelo pozno kupujeva letalske karte. Izredno pozno, tudi en dan prej, mi da včasih kupujeva za naslednji dan. Ampak tako so nam letalske karte res propadle oziroma bila odpovedane, se nam je zgodilo samo za Anglijo, kamor sva bila povabljena na krst od prijateljev otroka. Ja. Drugače pa lanske velikonočne praznike sva želela preživeti v Armeniji in Gruziji. In res do zadnjega čakala. Videla sva, da se nekaj dogaja s tem virusom v Italiji, želela sva leteti iz Italije, tako da sva res do zadnjega čakala in potem, ko sva pa videla, v katero smer se to razvija, pa sva potem opustila idejo in potem sva se pač sprijaznila s tem, da bosta Gruzija in Armenija počakali. Ja, pa nikoli ni tako dolgoročno planirano. Dolgoročno pa nimava nikoli, tako da hvala Bogu nama drugo ni propadlo. Ja, morala sta biti fleksibilna, da se prilagajate, ker to je, ja... Vsak dan je drugače, to res. Ja. To je tudi razlog, zakaj potem poleti nisva letela, zakaj sva se odločila za potovanje z avtom, ker se mi zdi, to sva potem tudi videla. Avstrijci so kar hitro zaostrovali poleti, potem tudi na Hrvaško so potem v četrtek so javili, da od nedelje od polnoči je za vse karantena. In potem ne vem, če si pa z letalom nekje, pa si vezan na povratni let, pa se potem hitro zgodi, da si v karanteni, ko nočeš biti v karanteni, ker tukaj pa niso sprejemali dobenih testov, ker še je vedno nana. Zato sva rekla, ne bova tvegala z letalom, ker si vseeno z avtom toliko bolj fleksibilen. In kot je Jure že prej povedal, najna filozofija je bila, ne vozi se z avtom dlje kot 12 ur od najbližje meje.
Ja, smo kar previdno glede tega, moramo reči. Ja. Kaj pa vseeno, čeprav planirate kratkoročno, imate kakšne plane za naprej? Zdaj? Jaz se tako čisto tiho, če sem čisto odkrita, želim čez 3 tedne. Imamo spet en tak podaljšan vikend, ko imamo četrtek praznika, potem v petek narameva v službo oziroma v petek lahko doma delava. Se tako čisto potiho želim iti na slovensko ali hrvaško ali italijansko obalo. Zdaj sem rada na morju. Nič spektakularnega, zaenkrat žal, ne? Za poletje nimava pojma, avgusta imava spet cel avgust fraj, tako lani. Kam bo se letos dalo iti poletje, ne veva, ker doben od naju ni cepljen in do takrat tudi doben od naju ne bo zmožen dobiti 2 cepiv, da bova cepljena tako, kak je treba. Razen, če bo v kakrem slučaju prišel Johnson & Johnson, ker rabiš samo en odmerek. Drugače pa... Tako da, ne, trenutno odkrito vedno ne planiramo nekih velikih potovanj. Upava pač na to Švico, kot sva rekla, da greva obiskati tja prijatelje in se na poti ustaviva v Vorarlbergu. Imava pa Hochkönig greva. V Avstriji greva spet v gore. Junija. Če pa nekako smo obupala vse za letošnje leto z nekimi medcelinskimi leti, pa to, če bi bila res neka, ne vem, zaenkrat. Jaz na tiho spet upam, da se bo za novo leto dalo morda kam v Azijo leteti. Ja, ker to je bilo na zadnje velkat, mislim. Zadnje novo leto iz 2020, novo leto sva praznovala na Tajskem in se spomnim, da sva se takrat tam na tisti plaži čestitala in 2020, to bo super leto, ne vem, kakve plane sva imela za 2020, pa smo vsi videli, kaj se je zgodilo za 2020. Smo še vrata na začetku januara na Kitajskem, pa tako, čez 14 dni si bomo nekaj kašljala, pa to. Takrat so že bili... Smo že mislili, da bo Patient Zero, pa ni bilo. Pa potem pa Torej ste izkoristila... Taka medcelinska destinacija, s katero sva dejansko imela fizični stik, je bila Kitajska 6. januarja 2020. To zdaj ne rabite govoriti, se je... Ne, se je, vemo, da je iz Italije prišla. Zdaj živimo, pa nismo mi to. Če pa staj za prihodnost, ne vem, ampak jaz mislim, da letos se spet tu v Evropi opeta ena močna sezona. Ne? Lani so na primer na Hrvaškem na Lastovo kar odkrito povedali, kakva je sezona, pa bolja nego lani. Ne? Tako da tu so pač stvari, ki so blizu, ker je kupna moč blizu, ker so ljudje željni dopusta in željni tudi zapraviti denar, ki ga v Evropi ne primankuje, moramo reči. Bojim se spet velikega navala na slovensko obalo, pa Kranjska Gora, Bovec, te klasike, pa Hrvaška obala bo letos tudi, po moje. Čeprav moramo reči, lani midva nisva nič naprej rezervirala. Midva sva vedno, ko sva bila, ne vem, v Splitu, smo rekla, ok, v Splitu sva 3 noči, potem pa bova videla, kam bova šla naprej in sva potem 1 ali 2 dni prej samo rezervirala naslednjo nastanitev. In nikoli v povprečju, en mesec sva spala v povprečju za nekje 50 € za 2 osebi na noč, pa vedno sva imela apartma, tako da sva si skoraj vedno lahko kuhala, tudi če sva si želela, ampak sva tudi hodila ven jesti. Kako pa zdaj s cenami naprej? Pa bomo videli. Pa je težko reči, zdaj, če bo povpraševanje zelo veliko, se bo, mislim, da ponudniki zelo hitro prilagodili temu, ampak zdaj na začetku, že tudi v Avstriji vidimo, ko so te ponudbe, kar vabi ljudi za kar nizkimi cenami, vsaj Hrvaška. Ja. Avstrija pa drži cene, drži visoke cene in je tudi neverjetno, koliko ljudi, tukaj Avstrijci so zelo tak vodljivi ljudje, bova rekla. In ne vem, tu so jim rekli, dopust preživite doma v naši državi in se oni kar tega držijo. In zdaj recimo, če si želiš kaj v Avstriji rezervirati, pa to je kar vse razprodano že. Glede leto pa čisto odkrito cene letal, zdaj mislim, letalskih kar že nismo spremljala. Jaz sem zadnjič nekaj gledala, sicer ampak... Pa ne vem, kakva je dinamika tega. Ne vem, meni se je zdelo pač, da je malenkost manj mogoče izbire, kot je nekdaj bilo, pa da ta izbira, ko je, da so malenkost tudi dražje karte, kot so bile. Se tudi nekaj ziher, kar precej linij ukinilo. Tako da mislim, da tudi dosti smo leteli mi naprej iz Zagreba s Katarom, mislim, da te linije več ni. To je bila nekako najcenejša, skoraj ena izmed cenejših variant, kako iti v Azijo.
In mislim, da je zdaj več ni žal. Kaj so pa po vajnem mnenju te destinacije, ki bodo ljudje pač ne bi potovali v najbližji prihodnosti z letalom, tako najbolj varne, da tukaj pač iščemo za varnost, ne? Oziroma, podaljem smiš, iščemo varnost. Pač podzavestni občutek bolj varnih destinacij, tako da Tajska ali pa kaj takega. Kaj menite? Moramo priznati, da razmere na Tajskem kar spremljava. Trenutno je v Bangkoku precej, če lahko to na glas povem, pač tista beseda na S, ne? Ki pride iz riti ven, ampak se pa zelo trudijo na cepilni dinamiki in ne vem. Oni imajo plan, ki se mi zdaj sicer trenutno malo podira, ampak njihova želja je res s 1. januarom 2022, se pravi naslednje leto res napolno odpreti spet. Vemo, pač te klasične destinacije bojo ostale, ne? Vse ljudje še bojo vedno privlačile iste stvari, isto bojo hteli doživeti, ki so tudi na marketingu močne, tako da ti, ne vem, na Filipini, Bali, valjda Tajska, Maldivi so še zdaj. S tem, da pri Baliju je pa vseeno treba povedati in Indoneziji. To so vseeno precej revne države in Bog ve, kdaj bo do tja prišlo neko cepivo in tudi njihov zdravstveni sistem je toliko šibek, da nisem prepričana, če je fair od nas, recimo, da smo necepljeni ali pa da nismo zaščiteni, kakorkoli, če je fair od nas k njim hoditi in v bistvu njih ogrožati, glede na to, koliko težav lahko imajo oni, če se tam zgodi kakih zbruh. Pa po drugi strani tudi, ne vem, Turčija je recimo ena taka država, ki ima dvojna merila. Za domačine veljajo ena pravila, za turiste pa potem veljajo druga pravila. Ne vem, midva sva se pogovarjala, da v tako državo nikoli ne bi potovala zaradi tega, ker zakaj pa je meni potem kot turistu dovoljeno se, ne vem, po policijski uri tam sprehajati ali pa kaj pa jaz vem kaj delati, domačinom pa ne. Pri planih smo to rekla, ker so dvojna merila, ena za turiste, ena za domačine, tja ne bo šla. Naprimer, pač na svoji koži, kaj bi zdaj bilo nam, ne? Mi bi imeli policijsko uro, tu bi pa se zdaj tam, ne vem, eni Japonci šetali lagano po Gradcu, ne? Tako da, ja. Nisem vedel, to pa je zanimivo, no? So take stvari tudi dogajali, take scheme. Mislim, da so v Španiji to tudi imeli, ne? Da so, ne vem, Francozi so hodili na veliko v Madrid, dobesedno čakati, pa pit, pa to Španci pa so imeli omejitev gibanja na regije, ne? Nemci še jim zdaj letijo na Manorko, ko zmešanje, ne? Oni pa, zdaj mislim, da sicer nimajo več, ampak niso smeli regije menjati, ne? Tako da, ja. Ja, vsaka država ima svoje ukrepe, tako da ja, treba se pa zanimati, to je važno. Ja, tako da mi dva smo kar spremljamo sicer, kaj se kje dogaja, ne, in pa vseeno, treba preveriti pri nekih res verodostojnih, kako bi rekel, uradih, ne. Vse dobro, če naj kdo vpraša za Avstrijo, vse fajn, nekaj vemo, ne, samo jaz bi še vseeno na Bundesministerium za to pa to, ali pa na naše veleposlaništvo, ne. Tudi Visit Avstrija, vse te Visit strani, vse te so kar verodostojne, tam najdete vse informacije, ki jih potrebujete za potovanje tja. No, tudi pa zdaj še za na konec, malo vprašal še za mnenje glede tega, kak je še na napovedi, kak bi vida napovedala glede turizma. Zdaj smo veliko o tem razglabljali, kak bi vida povedala to, da bo prihodnost, kak bo potekalo čez, ne vem, mogoče drugo leto ali že letos? Letos še po moje popolnega povratka še ne bo. Letos se še bomo kar precej držali nekih preverjenih stvari, pa take, kar je najbolj fleksibilno. Pa verjetno bomo kar precej, preden bomo kam leteli ali preden bomo kam potovali, mogli preveriti omejitve tam in doma in ob povratku in nepovratku in maska tu ali ja ali ne. Navaditi se mogli na to, da je test, cepljenje, maska, potem pa mislim, da 2022. Pa močno držim pesti, da bo spet normalno potovalno leto. Ja, vsi upamo, da se ti to čim prej odpre, pa da lahko normalno potujemo, ni to isto, ne? Tako da, ja. No, dragi gledalci, gosta, zdaj smo prispeli do konca naše poučne ure. Za več dodatnih vprašanj lahko pišete Simoni Njureto na min Facebook profil, ki je naveden tukaj v okvirčku spodaj, tako da
Bomo pa je, torej lahko rečem, z nami zanimiva oddaja, kateri ste gledali tudi vi, gledalci in gledalke, z vašim sodelovanjem in podporo. Skupaj smo se tako pogovarjali o teh stvareh, ki nas še omejujejo, kot o spremembah, ki že čakajo, oziroma so že tukaj. Ne? Tako da se bo vse spremenilo, oziroma da se je že spremenilo, da bomo ljudje v večini iskali bolj varne destinacije v naravi, da bomo bolj omejeni pri obisku drugih držav, pri prečkanju mej, ampak to nam je vzeti volje in popotniške želje. Torej, svet bo vseeno postal varnejši, oziroma postaja varnejši s tem, ne? Tako da ni vse tako slabo, ne, kot zgleda. Za vso dodatno znanje, mnenje, izkušnje, vse bi se rad v imenu vseh zahvalil vama, današnjima gostoma, torej vama, Simona in Jure, hvala za vajen čas. Hvala za vabilo. Hvala za vabilo. Doživeti in v dobro v prihodnje, ne? Tako da, če še imate kaj dopovedati pri koncu. Ja, upamo, da bomo kmalu spet normalno potovali, pa tudi, če ne bomo normalno potovali, vseeno lahko iz cele situacije nekaj dobrega naredimo. Če že ne drugega, vsaj našo okolico smo zdaj, mislim, da vsi to zboljše poznali in mislim, da lahko vsi smo srečni, da živimo v tako lepem delu sveta. Ja, tako da. Tudi pa varno. Ja, ker greš nekam za to, da ti je fajn, zdaj ni mus, da greš, ne vem, zelo daleč, ne, gre se za občutek, ki ti ga pač tudi bližnja okolica lahko da, ampak seveda že pogrešamo. Tudi da, tako da upam, da se srečamo kje tisti, ki so komentirali, ali pa s tabo, tudi kje druge, ne, tako se rekel prej na morju, ali pa kje. Tudi damo za rundo. Če pa kdo potrebuje kakšne koli informacije glede obiska Gradca ali česa podobnega, smo tukaj, rada dogovarjava, pišite, kličite, ja, javite se. No, pazite, ker držim za besedo, tako da, ko bo se doli javite, pa se vidimo. No, za nakonec, pa še enkrat ne klevajte in obiščite našo spletno stran Popotniškega združenja Slovenije in revijo Globetrotter, in tako tudi spletno stran Simone in Jureta. Preden pa se razidemo, vas tako kot vedno vabim na naslednjo oddajo, ki bo potekala spet čez 2 tedna v četrtek, in to 27. maja ob 21. uri, kjer pa bomo govorili o trajnostnem turizmu, ki je zelo povezan z današnjo temo. Pridružila se nam torej to pa bo prostovoljka našega združenja in tudi strastna popotnica ali nekakva skrbnica. Tako da, hvala za danes, da ste bili z nami in se vam zahvaljujemo za podporo. Ostanite zdravi in se vidimo naslednjič. Tako da, adijo. Se vidimo. Ciao, adijo.